Luna v ovnu. Ljudje, ki imajo luno v ovnu, so navadno impulzivni in nestrpni, zato pogosto sprejemajo hitre in včasih tudi prenagljene odločitve. Zaradi impulzivnosti so nestrpni, s čimer se poveča verjetnost, da bodo doživeli nesrečo. Njihovi možgani so zelo živahni, so rojeni vodje, vendar se morajo paziti, da ne postanejo ukazovalni, vzvišeni in poniževalni do drugih. Lunino znamenje oven si prizadeva za neodvisnost in se lahko počuti ujetega, če so drugi do njega posesivni in ljubosumni. Ne razume globine čustev, niti mu ni prijetno ob njih. Ker gre za ognjeno luno, so njegova čustva usmerjena predvsem vase. Ljudje z luno v ovnu razmišljajo predvsem o prihodnosti, navdihujejo jih nove priložnosti in si skušajo utreti svojo pot v življenju. Na poslovnem področju so inovativni, a ker hočejo vse postoriti sami, so včasih neobčutljivi in nepremišljeni. Pogosto obžalujejo, kar so rekli ali naredili, zaradi pomanjkanja občutljivosti in skušajo to popraviti. Hvala.